če začnem najprej to današnjo javno tribuno z dvema lepima novicama. Prva je ta, da smo se pravilno odločili, da je dvakrat vmes že deževalo in smo se danes jutri kar prav odločili, da smo to javno tribuno izvedli tudi, čeprav glede na to, da je v soboto bil lepo vino očiščen, je prav lepo zavideti, ampak jaz verjamem, da bo še priložnost, da se srečamo tudi v letnem kinu. No, naslednja pa je ta, da smo letni kino, oziroma program letnega kina v letu 2010 že prijavili na enega od razpisov in sicer študentske organizacije Univerze v Ljubljani in ravno danes smo dobili neuradne informacije, da smo prejeli sredstvo v višini 1500 evrov, kar sicer ni veliko za nas, ampak ogromno. Sigurno pa so tukaj tudi delavnice, različne delavnice, seminari, kjer bi prostor pač lahko bil namenjen tako plesnim, gledališkim, glasbenim, športnim, ustvarjalnim in podobnim delavnicam in seminarjem. No, prej pa sem že omenil piknik prostor, ki bo v neposrednji bližini letnega kina. Ideja je, da bi občanke in občani pač lahko koristili ta prostor, se pravi ta piknik prostor in seveda zraven koristili tudi vso infrastrukturo, ki bo postavljena v ta naš letni kino. No, pod ostalo pa se še enkrat smatra poziv vsem, da dejansko nekako poskušamo program izvesti v letnem kinu. Tukaj pa je sedaj predstavljen še terminski plan, kako naj bi približno izgledali nadaljni postopki izvedbe tega. In morda nekaj informacij pravzaprav na začetku. Mi bomo v letošnjem letu začeli in dokončali skate park v letnem bazenu in v letu 2011 naredili večnamenski prostor, ki bo namenjen druženju mladih, tudi zabavam in vsemu, prav tako v letnem bazenu. To je v fazi priprave. V letošnjem letu selimo en del dejavnosti mladinskega centra na Ivenkovo in tam bomo tudi pripravili potem mladinski center in vse, kar se bo dogajalo okoli mladih. In to, kar pravi gospod Dimitri Amon, da se en del lahko produkcije in dejavnosti sedi tudi v letni kino. Zdaj, mi moramo skupaj dogovoriti, kolikšen del tega seliti v letni kino in kolikšen del kulturne in ostale produkcije, ponudbe, kakoli hočete, ohraniti v mestu. Mi bi lahko, če bi potegnali večino ali preveč nečesa drugam, potem v mestu naredili rahlo težavo. Mesto tudi mora živeti s kulturo, zabavo in vsem ostalim in zato je tako pomembno, da se tisti, ki ste organizatori na področju kulture, med seboj se stanete in programsko uskladite tiste aktivnosti, ki sodijo ali ob Šaleško cesto, seveda lahko tudi ob Celjsko, torej v Rdečo dvorano, v samo mesto, v mladinski center in ob jezero. Drugo je, tudi gospod Dimitri Amon povedal, da smo v izdelavi arhitekturnega natečaja, ki bo gotov septembra meseca. Takrat bomo dobili nekatere rešitve, ki jih bomo lahko uporabili tudi pri aktivnostih, o katerih smo danes govorili. Tik pred tem smo, da bomo konec leta imeli umeščeno tudi hitro cesto v prostor, tudi danes že približno vemo, kje bo ta hitra cesta tekla. In od tu naprej gre seveda za naš dogovor, kaj lahko na prostoru, v katerem smo danes videli dobro predstavitev, kaj v tem prostoru lahko naredimo v bodočih letih ali v bodočem obdobju. Zato je bila naša usmeritev, da v tem prostoru naredimo v letošnjem letu začasne rešitve, v letošnjem letu pridemo do programskih in tudi ostalih investicijskih rešitev, vključno z ograjo in uporabo prostori, o katerih smo pravzaprav že govorili in tudi z večnamensko rabo samega prostora in v letu 2011 začnemo izvajati dogovorjene investicije, dogovorjene posege, ki bodo v soglasju, ki ne bodo nasprotovali temu, kar bomo naredili okoli športnega parka, hitre ceste in morda še česa, kar bo v tem času nastajalo.